pripravili odličen frape za boljšo prebavo, vsebuje same sestavine, ki izredno, redno pomagajo, da bo vaš telišček delal tako, kot mora. Ok, kar začnimo. Porabljali bomo ananas, banano. Pomembno je, da sta te dva sadeža zelo zrela, ker potem ne potrebujemo nobenega dodatnega sladkorja. In sicer notri bom dodala 2 pesti ananasa. Uporabila bom 2 pesti ananasa, 1 zrelo banano, 1 žlico ekstra deviškega kokosovega olja. Zelo pomagal za prebavo in pa kokosovo grobo moko, ki je prav tako odlična za prebavo. 2 žlici. Potem gre notri 200 ml jogurta ali kefirja, kar vam je ljubše. Pa seveda splošno znana dobra začimba za trebušček in vse, kar se dogaja notri, mleti ingver. Samo en dober ščepec, potem pa bomo z njim tudi še okrasili frape. Zdaj pa samo vse fino zmiksamo. Kozarčke, okrasim z mletim ingverjem in se sladkam. Zdravo! Zdaj bom imela pa zelo odlično prebavo. Mi se pa vidimo naslednjič.